Dobrih 14 mesecev je minilo, odkar ste zapustili mesto ministra za zdravje. Če se to ne bi zgodilo, bi letos septembra lahko rekli, da smo premagali oziroma odpravili čakalne dobe, vendar se to ni zgodilo. Nasprotno, čakalne dobe so se v tem času še dodatno podaljšale, ne nazadnje tudi zaradi ukrepov, ki jih je bilo treba sprejeti v času epidemije novega koronavirusa. Tako se je zdravstvo in z njim ne nazadnje tudi celotno slovenstvo znašlo vse prej kot zavidljivi situaciji, ki je ne bo lahko rešiti. Kakšna je vaša vizija? Kaj napovedujete? Kaj pričakujemo? Ja, tole, kar se zdaj dogaja in kar se sluti v ozadju, je verjetno na najtežjih situacij v zdravstvu v zadnjih 30 letih, če ne že več. Tri stvari so se nagrmadile. Eno je podaljšanje čakalnih dob. Potem tale koronavirus je zaradi higienskih ukrepov zmanjšal število pregledanih bolnikov na dan. In kot kaže, se nekateri nagibajo, da bo to tudi v bodoče. Se pravi, propustnost sistema bo manjša. Potem se pa zgodila še tretja stvar, to je prihodkov na Zavodu za zdravstveno zavarovanje bo manj okrog 200 milijonov. In če to troje seštejemo, bojo čakalne dobe še daljše, kot so bile, bojo izgube še večje, kot so bile, in denarja ne bo. Za razliko od časov pred 14 meseci, ko je bilo denarja dovolj in je bilo treba samo pristopiti k organizacijskim ukrepom in boljšem upravljanju, kar sem imel v načrtu, pa mi je koronavirus, s katerim sem bil okužen, to takrat preprečil. Kako pa v zdajšnji situaciji, če se vendarle malce ozreva še nazaj, ocenjujete upravljeno delo ministrov, ki sta vas nasledila, torej Aleša Šabedra in Tomaža Gantarja? Sta dobro upravila svoje delo? Ste pogrešali kakšne konkretne ukrepe, celovite ukrepe, ki bi pripomogli k preprečevanju posledic, pred katerimi smo zdaj? No, kar se tiče čakalnih dob, pozornosti v času Šabedra na to ni bilo pretirane, saj videti ni bilo. Čeprav so bili vsi nastavki dobro narejeni v finančnem načrtu Zavoda za zdravstveno zavarovanje, je pa res, da bi bilo treba grozljivo veliko delati z direktorji bolnic in povečati produktivnost. Ne. Šli smo v nasprotno smer, šli smo podpreti zahteve medicinskih sester in sindikata Fides in sindikat združenja družinskih zdravnikov. In to brez ustreznega finančnega vložka, ne? To je bila napaka. Ne? Se, če pustiš, da svoje legitimne zahteve zdravstveni delavci uveljavijo, to je čisto redno, samo moraš zagotoviti denar. Ne? Tega denarja pa nismo zagotovili, vse v zadostni miri ne. Ni se tudi izboljšalo upravljanje javnih zdravstvenih zavodov, organizacija je takšna, kot je bila, se pravi, niso se poiskali notranje zadeve in nič se ni naredilo na dodatnih virih. Še vedno rabimo dodatne vire, tukaj mislim trošarino na sladke pijače, alkohol in cigarete, brez posledic koronavirusa. Kar se tiče ministra Gantarja, v dveh mesecih ne moreš narediti nič, razen da relativno učinkovito vodiš epidemijo, 1400 imamo okuženih, 100 mrtvih, kar je dober rezultat, kaže na ukrepe in prejšnje in sedanje vlade kot pozitivne ukrepe. Kot rečeno, zdaj jih pričaka izziv, kako naprej, in pogrešam en tak dokument, pogrešam združevanje, pogrešam debato na republiškem nivoju in najbolj mi je strah, da bo zdaj politika preusmerila svojo pozornost od epidemije drugam.
Omenili ste, da je bilo obvladovanje epidemije dobro, tudi na, ali predvsem na ravni Ministrstva za zdravje, pa vendarle zdaj slišimo, da se morda celo obeta menjava aktualnega ministra. Pravzaprav je to zelo nenavadno. Ali kot pravite, oziroma kot se zavedamo vsi, politike je v zdravstvu veliko preveč. Seveda tu govorimo o Ministrstvu za zdravje, ki je del aktualne vlade, pa vendarle v bistvu vpliv politike sega do zadnjega segmenta v zdravstveni sferi. Ja, poglejte, jaz sem se začel praktično prvi teden pogovarjati z direktorji bolnic in direktorji zdravstvenih domov, ki so odgovorni, da se stvari zgodijo na terenu, ki so najbolj odgovorni za to, da imamo take rezultate pri epidemiji, se nekdo mora delo organizirati na bolnicah. In če se s temi ne pogovarjaš na praktično mesečni bazi, potem se ti začnejo stvari spontano odvijati in te so običajno slabo končajo. Morebitna menjava dr. Gantarja? Ja, morebitna menjava je po moje zgrešena. Ministrstvo bi bilo potrebno ukrepiti. Ne? Jaz sem se soočil, da nihče noče priditi na ministrstvo od tistih, ki znajo v slovenskem zdravstvenem sistemu in verjetno je dr. Gantar pred isto dilemo in pa še pred eno, pred isto, ko sem bil jaz v svojem času, da ti politika preprosto ne dovoli, da bi si izbral ljudi. Se ta diši po nasprotni stranki, ta ni primeren zaradi tega. Skratka, same politične stranke tudi diktirajo kadrovsko zasedbo na ministrstvu in menjava ministra pomeni, da se bo ta minister, pa če je čudežen, ne, če bo imel čudežne lastnosti, se bo uvajal najmanj par mesecev. Tega časa pa žal nimamo. Vsak teden, ki ga odlašamo z sprejetjem dodatnih ukrepov, pomeni podaljšanje čakalnih dob, večje izgube in večje soočanje z posledicami krize. Po drugi strani pa vidimo, da je do anomalij in nepravilnosti prihajalo na širši nacionalni ravni in popotnica, ki jo s tem dobiva aktualna vlada, ni dobra. Pravzaprav smo skoraj 30 letja v Sloveniji opozarjali na razrast korupcije in nepravilnosti, pa se ni nič spremenilo. Zdaj se je ta problem pojavil v konkretnem primeru nabave zaščitne opreme. Seveda zadeve še niso dokazane, pa vendar so nekako zelo jasne in moteče, kar je na vse zadnje prispevalo tudi k veliki razcepljenosti slovenstva, k izražanju čustev, kakršnih na nacionalni ravni nismo vajeni. Ko sem gledal prenos iz parlamenta, ne, bi kot Trbovečan rekel, še malo pa se bo začel tepsti. Tako je izgledalo. Toliko sovražnega govora, kot ga je bilo tam, v hramu, domnevnem hramu demokracije, in seveda inštituciji, ki sporoča vrednote vsem ostalim Slovencem, je težko videti. Pri tem, ne, da nihče nima v rokah res konkretnih dokazov. Jaz čakam na poročilo Računskega sodišča, ki bo v miru poročilo, kaj je bilo res in kaj ni bilo res in kako bi lahko bilo res. Pa ni bilo, če je bilo. Ne, ne pa, da si in leva in desna stran ustvarita neko svojo sliko in potem samo z domnevmi in dokazi, predvsem pa z veliko čusti in diskvalifikacije poskušate diskvalificirati nasprotno stran. Tako da Slovenci še kar nimamo resnice. Počakamo na resnico, pa potem se odimo. Kaj pa pravite k tovrstnemu iskanju resnice, ki se pojavlja v zadnjem času, podpora žvižgačem, tudi z petkovimi dogodki protesta na kolesih? No, ko nekdo, ki je bil blizu, gre in se izpostavi in pove, kaj je doživel, potem jaz verjamem, da obstajajo v ozadju neki dokazi.
dokazi, dokaze bo treba seveda materializirati, ne? In ko bo še papiri, bomo videli, če je ta žvižgač govoril resnico. Take ljudi resnico ljubne je treba seveda absolutno zaščititi, ne da se večino stvari dogaja po zakulisju in ne da poprečen Slovenec niti približno ne ve, kaj tisti njegov poslanec v parlamentu sploh govori oziroma bere z listka, ki mu ga je pripravil drugi. Jaz mislim, da imamo v tej družbi vse preveč sprenevedanja in premalo resnicoljubnosti, kaj je dejansko res in odgovarja dokazom. In da je kriza seveda to preplavila na površje, je dobro. Dobro pa bo, odlično pa bo, če se bomo odločili, da bomo od slej naprej govorili resnico, tako kot smo to obljubili pred prisego in da bomo delali v dobro, da bom spoštoval ustavni red, delal v skladu z zakonodajo in po najboljših močeh za državljane Republike Slovenije. Upam, da bojo vsi spoštovali to prisego. Menim pa, da bi se stvari čisto enostavno razčistile, naj vsi dobavitelji pokažejo račune, po čem so kupili dobavnice in po čem so prodajali naprej in bo zadeve v hipu konec. Če se pa te dokumente skriva, bo domnevno poslovno skrivnost, se pa seveda pojavljajo dvomi. Kako pa ocenjujete delovanje aktualne vlade, njeno odzivanje v času epidemije? Čisto v redu. Nič niso, glede na rezultate, ki so, glede na to, da se je epidemija ostavila, je težko to kritizirati. Čeprav eni to počnejo, ali je bilo to prav ali ne, bojo pokazale analize čez čas, čez nekaj mesecev. Ne dela pa aktualna vlada nič kaj drugače, kot vse druge vlade v okolici. Kaj dejansko je treba v zdravstvu najprej ukreniti, kakšne ukrepe sprejeti, da bi zagotovili čim bolj celovito, ažurno, kakovostno in varno zdravljenje pacijentom, zlasti tistim morda, ki so obtičali v tem vmesnem času, ko so bili elektivni in nenujni posegi odpovedani, vmes pa se je njihovo stanje morda že močno spremenilo? Ja, te je treba v najkrajšem, te paciente, ki so zelo ogroženi ali pa bodo ogroženi, treba v najkrajšem času pregledati. Ne, tudi v nadurnih oblikah dela, tudi v dežurstvu, tudi z specializanti in kaj podobnega. V najkrajšem času mora pacient dobiti odgovarjajoče zdravljenje, da pridemo na čisto. Ne. Moramo priti, če ne bojo posledice za ljudi praktično neopisljive. Ne. Tudi etično sporno je, da jih pustimo čakati. Se pravi, celo zdravstvo mora napraviti nov način organizacije, kako bomo to dosegli. Bodi si s povečano produktivnostjo, bodi si z delom popovdne, sobota, nedelja, bodi si z organizacijskimi spremembami, kaj je pravilno število prvih in kontrolnih pregledov, da si ne naročamo po nepotrebne kontrolne preglede. In vse tisto, kar se govori v zdravstvu, da so preveč napotovani pacienti, da bi lahko več naredili na primaro in tako dalje. Vse to je zelo priložnost, da se naredi. Prvi korak je pa, da se najbolj odgovorni v zdravstvu, to so direktori javnih zdravstvenih ustanov, začnejo se stajati na redni bazi in se začnejo dogovarjati, kaj bojo naredili. Da bo to enako teklo za celo Slovenijo. Da ne bo to odvisno od vsakega direktorja posebej in da ta direktor ne bo v primežu svojih zaposlenih, ki imajo drugačen pogled na, mora biti drugačen pogled na zdravstvo. Domači treba je postaviti prioritete, kako se bomo šli. In seveda za božjo voljo ne politiko spušča zraven. To so pa res organizacijske strokovne odločitve. Ne? To je drugi korak, potem je treba pa jasno videti, koliko bo to stalo. Ne? Koliko sem rekel na začetku, 20 milijonov, 200 milijonov je manj v blagajni, pa skube bolnišnic bojo, pa izpade zaradi neizpolnjenega načrta. Govorimo o nekaj 100 milijonih, ki jih bo treba zagotoviti, če želimo, da bo zdravstvo normalno delovalo. Če ne, ne bo.
Ker pa dobro poznam politike, kriza je mim, fokus bo šel na neke druge zadeve. Kako bom zvolen na morebitnih predčasnih volitvah. Je eden izmed teh fokusov, ki je zelo močan pri vseh politikih. In to je čisto normalno. Ne? Sam tam so zato, da delajo korist za ljudi. Ne samo govorijo o korist ljudi, delajo tudi kaj korist. Kaj torej narediti, da bi pritegnili pozornost politike, da bi dosegli, da bi politika ravnala odločno, da bi ukrepala ažurno in da bi sprejela dejansko enotne ukrepe, ki bi bili v pomoč zdravstvu, ne v oviro? Jaz mislim, da rabijo politiki zdaj zelo močno, sporočilo strani organizacijske pa medicinske stroke. Kaj je potrebno narediti? Prvič zato, da bojo vedeli, kam morajo resti. Ne, da se bojo zanašali na nekega svojega soseda, znanca, ki je zdravnik, pa veliko ve o zdravstvu. To je premalo. Aktivirati se morajo vse inštitucije, od zdravniškega društva, vseh zbornic, Zavoda za zdravstveno zavarovanje, Inštituta za javno zdravje, pa direktori in direktori zdravstvenih domov. Ti na konc v življenje spravijo vse ukrepi. Ti vejo, kaj je potrebno narediti. Ne? Sam jih je treba poslušati. Ne, da se osnuje eno ad hoc skupino, ki bo nabavljala medicinsko opremo in potem ugotovimo, da te ad hoc skupini ni strokovnjakov za javne nabave iz bolnišnic. In potem se nam zgodijo ventilatorji, velik vik in krik na televiziji, kaj vse je bilo narobe. Ni bilo samo to narobe, že od začetka je šlo narobe. Ne? Ni bilo strokovnjakov zraven, ki bi to znali kupovati. To se ne sme več ponoviti. Ne? Kaj je treba v zdravstvu narediti, dajmo to prepustiti tistim, ki to znajo in ne odločati na nestrokoven način. Kaj pa bi nasploh rekli ljudem, ki so danes zaradi nastale situacije izjemno zrevoltirani? Kaj bi jim svetovali? Kako ukrepati, kako iti naprej, kako čim bolj pozitivno, spodbudno zreti v prihodnost? Lejte, čim bolj na glas zahtevati svoje pravice. Kako motivirati politike? Ja, vsak poslanec mora biti še dodatno zvoljen. Kaj bo naredilo, da bojo prišli do pravic? Kaj bo fizično naredil, čisto konkretno, ne prizadevali se bomo, kaj bo naredil in dokdaj bo naredil. In če bojo ljudje dovolj glasni, potem se bojo tudi politiki ustražili, da naslednjič ne bojo izvoljeni in se bo mogoče kaj premaknilo. Kajti dejstvo je, da smo bili Slovenci do zdaj bistveno preveč potrpežljivi, nekako vdani v usodo, kljub vsem nepravilnostim, ki so se dogajale in ki so nekako onemogočili razvoj družbe, takšen, kakršnega smo videli ali imeli v mislih pred 30 leti. Lejte, jaz sem imel kot na položaju ministra, sem imel zelo preprosto načelo, kako se odločam. Ali je to, kar se bom odločil, dobro za bolnike, ali je dobro za sistem, ali je dobro za ustanove sistema, kot temelj delovanja, ali je dobro za zaposlene v zdravstvu, še pol ali je to dobro za mene. Mi se pa zadnje leto v glavnem pogovarjamo o položaju medicinskih sester, teh zdravnikov, onih zdravnikov in tako dalje. O korupciji, o slabem vodenju. Ne pogovarjamo se skozi prizmo, ali je to dobro za bolnika. Če moramo skrajšati čakalne dobe in če to stane 300 milijonov, je edin odgovor, treba je teh 300 milijonov preskrbeti. Vse ostalo je mlatenje prazne slame. Ustanovljeno je raznih skupin, proučevanje, on tist, tret, četrt. 180 tisoč ljudi čaka na ambulantni specialistični pregled. Te je treba pogledati. Krat 50 evrov je to kletnarja. Zelo enostavna matematika, ostalo je zamagljevanje. Mojih 6 mesecev v vladi mi je dalo zelo dragoceno izkušnjo, da imajo ministri apsolutno preveč dela na svojem področju, da bi se ukvarjali še z zdravstvom. In
ko predsedniki strank vprašajo, kje je v zdravstvu, imajo pripravljene 3 PR stavke. In od tukaj naprej se interes za zdravstveno politiko neha. In je v rokah aktualnega ministra. Če ima ta srečo, da se predsednik vlade kaj s tem ukvarja, pol ima kakšno pomoč, drugače pa nima. In en človek, seveda, je odločno premalo. Lahko tudi zboliš, tako kot sem jaz.